V eno ali več polj 996997 lahko kopiramo podatke iz katerega koli polja 996997 v bazi podatkov. V polju 996997, v katerega bomo kopirali podatke, so podatki o zalogi za enoto, ki ni povezana v komplet. Postopek kopiranja podatkov iz drugega polja je sledeč. V razredu polja 996997 smo poiskali izvod, iz katerega želimo kopirati podatke in ga dali na delovno področje. Iz tega polja želimo kopirati datum inventarizacije in vse nabavne podatke. Iz okna Atributi kopiramo ali si izpišemo njegovo inventarno številko. Kopiramo s pritiskom na tipki Ctrl plus C. V iskalniku polja 996997 poiščemo polje, v katerega bomo kopirali podatke. Mi bomo kopirali podatke v tri polja. Ta polja sedaj poiščemo. Vsa tri označimo in jih izberemo. Naložijo se na delovno področje. Sedaj označimo na delovnem področju vsa polja, v katera želimo kopirati podatke. Izberemo metodo Kopiraj iz drugega polja. Odpre se iskalnik polja 996997, kjer poiščemo polje, iz katerega želimo kopirati podatke. Prilepimo inventarno številko, ki smo v začetku kopirali. To storimo s pritiskom na tipki Ctrl plus V. Jo poiščemo in izberemo. Odpre se okno Kopiranje polja 996997 s seznamom podpolj, ki jih lahko kopiramo. V našem primeru želimo kopirati le datum inventarizacije, zato zbrišemo oznake vseh podpolj in vnesemo oznako mali o. Za kopiranje nabavnih podatkov lahko označimo Kopira vse nabavne podatke ali pa označimo podpolja za kopiranje posameznih nabavnih podatkov. Mi bomo kopirali vse nabavne podatke. Označimo lahko Odpri urejevalnike polj 996997, če želimo pregledati polja s kopiranimi podatki. Kliknemo gumb V redu. Postopek se izvede. In v oknu Atributi lahko hitro preverimo, ali so se podatki pravilno kopirali.